Lepo pozdravljeni in dobrodošli v novem podjetniškem masterclassu. Moje ime je Sandi Muhilič in danes bom zopet vaš profesor. Tokrat se bomo pogovarjali o tem, zakaj je izjemno pomembno, da grete čim prej na trg z vašo poslovno idejo. To je pomembno zato, ker pred tem vstopom na trg vse, kar vi bazirate, vašo idejo, so neke predpostavke. Vi lahko naredite izjemen plan, kako boste to, ampak dokler ne prijete na trg, vse, kar počnete, so predpostavke. In nažalost, realen svet je veliko bolj kompleksen, da bi ga lahko ljudje tako dobro modelirali, predpostavljali, kaj se bo dejansko zgodilo. Ne? Stranke vam bo dal najboljši feedback. Šele takrat se boste dejansko začeli učiti, kaj se dogaja na trgu. In če boste preveč časa delali v svoji glavi, samo filozofirali, kaj se bo zgodilo, več predpostavk, kakor naredite, več šans imate, da bo vse skupaj propadlo. Ne? Ker če je verjetno vse ena predpostavka, da se bo zgodilo 80%, ampak potem naslednja predpostavka je bazirana iz te situacije, pa je verjetno spet 80%, vse te verjetnosti med sabo množijo. In končni izplen, končni cilj, verjetno, da dejansko prijete do njega, je ničelno, oziroma zelo, zelo mehana, ne? Tako da morate paziti. Šele ko prijete na trg, boste dejansko dobili dejanske informacije, ki jih lahko uporabljate za razvoj vaše podjetniške ideje. A ne? V Sloveniji se velikrat zgodi tudi, da sploh neki inženirji, strojniki, a pa ljudje, ki so perfekcionisti, zavlačujejo z prihodom na trg, ker hočejo svojo izdelek storitev izpopolniti do te mere, da bo perfektna, da bo 100%. Ne? Ampak to ni dober nasvet. Ne? Zato, ker enostavno boste nek produkt zasnoval v neki smeri spet na podlagi vaših predpostavk. Ne na predpostavk, kaj dejansko trg želi, oziroma ne boste imeli dejanskih informacij trga in bo na koncu bot naredili neki izdelek, ki bo v vaši glavi perfekten, ne? Bo popoln. Ampak ni pomembno, kaj je za vas popolno, ni pomembno, kaj je za vašo ekipo popolno, pomembno je, kaj dejansko trg rabi. A ne? In če boste ta del razvoja storitve, produkta, ideje preveč časa zavlačeval, ne? Potem boste imeli nek produkt, ki bo perfekten, ampak ga noben ne bo hotel kupiti. A ne? Tako da res pejte čim prej na trg. Še pač iz primerov, kakor sem že omenil, ko sem šel na trg za kavo na kamionu, sem potem dobil povpraševanje za kavo na domu. Ne? Ampak sem tudi tukaj naredil napako, ker sem v bistvu sem oblikoval res kompleksen poslovni model, zelo kompleksen poslovni model naročnine, pa oni bojo naročevali, pa kako bojo naročevali, pa kdaj bomo pakete pošila, kako bomo optimizirali stroške. Vse je bilo zasnovan, ampak vse je bilo zasnovan spet v moji glavi. A ne? Pa sem prišel na trg, pa prvi šok, bum, ljudje te ne poznajo, nočem naročevati. Kako bom zdaj s njih prepričal, ne, da se oni zavežejo neki, sploh da bojo kupovali neko kavo, ki nikoli niso stestirali. Jaz moram nekako najeti način, kako jim dati opcijo, da oni stestirajo kavo, pa pride ideja, pa stestiram, pa nova ideja, pa stestiram. Konstantno, ampak to so vse v bistvu napredovanja na ideji na podlagi tega, kaj mi je trg dal vedeti. Ne? Jaz tega niti približno nisem mogel prej predpostaviti. Ne? In tudi veliko stvari sem napačno predpostavil in to me je kasneje zelo drago koštalo. Ne? Ker si baziral, vse bo ljudje prevzemali pakete, bojo upoštevali navodila, vse so pošteni. A ne? Ampak dejstvo je, da niso. Ne? In to so stvari, ki lahko šele s trgom ugotoviš. In več časa, ko ti snuješ nek perfekten poslovni model izven trga, bolj boš potem najebil, pod mač poveda. Ne? Ker šele zdaj, po 2 letih poslovanja pri kavi na domu, sem prišel do ugotovitve, da vse, kar smo do zdaj delali, je totalna neumnost v smislu, kako je bil model zasnovan. A ne? Ker večina je bila še vedno zasnovana na pred vstopom na trg. Te sem pa ugotovil, da mora biti odgovornost čisto na drugi strani. Ne? In smo zasnovali model, da je veliko bolj enostaven in bo tudi na koncu veliko bolj profitabilen, sem prepričan. Če vam dam primer, prej smo mi dali v brezplačno uporabo kavni avtomat stranki in je bila ona dolžna naročati oziroma prevzemati in plačevati kavne kapsule, ne, na določeno periodo, ampak pa so li problemi, ne, kaj če ne prevzame paketa, ne, pa to ful vpliva našo profitabilnost, pa ima kapsule, pa vrne nazaj poškodovan aparat, to so vse take stvari, ki ful vplivajo. Zdaj smo pa enostavno obrnili logiko in smo rekli, glej, ti boš kupil kavni avtomat po taki ceni, 60 evrov, a ne, in če boš v roku 24 mesecev od nakupa kupil pri nas za 300 evrov kave, a ne, in boš to ti nam dolžen dokazovati, ne jaz tebi, a pa da moramo mi to keep trackat, se pravi mi spremljati, a je on porabo željni, ko boš ti zapravil 300 evrov za kapsule, boš ti meni priložil račune in če je to res, v tem roku, ko smo se zmenili, ti bomo mi dali nazaj 60 evrov v obliki dobropisa, ki ga lahko porabiš na spletni strani. Se pravi, je odgovornost na njemu. Ne? Če on ne bo naredil meni vse, ker sem še vedno zaslužen v prodaji kavomata, nič ne moram zgubiti v najslabšem primeru. Prejšnji poslovni model je bil pa baziran na to, da bo ljudje upoštevali navodila, da se bo ljudje pošteni, da bo kupovali, da ljudje imajo denar. Ne? In to je bilo kup enih predpostavk, ki sem jaz izhajal iz svoje
svojega primera, ker jaz sem tak, ne, so vsi taki, pa niso. Ne. In zato, ker sem cel poslovni model zasnoval na svojih izkušnjah pred trgom, je tudi pač poslovni model bil za nič. Tako da res, takoj, ko imate opcijo, takoj, pejte na trg, tudi če je izdelek 40% dober, dajte neke preorderje delati, dajte sam nekaj, da se začne dogajati. Kot prvo boste lahko veliko bolj izpopolnil produkt na podlagi feedbacka iz trga, boste lahko zaznali kup novih poslovnih priložnosti, kaj dejansko trg rabi, ne to, kar ste vi mislili, da rabi. Velikrat se zgodi, da ti priješ na trg z črnim kuljem ne? In ti bo trg govoril, ne, to ni v redu, ne bo odziva in boš ti prilagajal, kaj pa je. Boš na koncu gotovo, da se bel kulj dejansko veliko bolj prodaja, ampak če ne bi šel na trg, tega nikoli ne bi izvedel. Tako da, najboljši nasvet, ki ga lahko dobite, takoj, ko imate to možnost, ne delati perfektnega izdelka, čim prej pejte na trg, začnite stvar prodajati, poslušajte, pogovarjajte se z vašimi kupci in konstantno napredujte naprej. Izpopolnjujte produkt, poslovne modele, znižujte stroške. Ne? Trg vam bo dal največ. Vse, kar je po vaši glavi, je pa praktično tako. Rabaš to, da začneš, potem pa poslušaš trg. Tako da ja, to je to za danes. Hvala, da ste bili z mano. Se vidimo v naslednjem videu. Se veste, kavanadomu.si, zdaj ste slišali, kaj v bistvu ponujamo. Kupite avtomat, potem pa dobite, če zapravite dovolj denarja na naši spletni strani, ta denar nazaj. Praktično dobite zaston kavomat, pa pogledajte še spletno stran sandimuhlič.si, tam je kupenega znanja, pa tudi ena zelo dobra knjiga. Se vidimo v naslednjih videih. Hvala, čau, čau.